iz življenja vesoljne cerkve. Lepo pozdravljeni v tokratni oddaji, v kateri boste slišali povzetek dogajanja na papeževi azijski turneji. Pogovarjali pa smo se tudi s tiškim opatom, patrom Maksimilijanom Filejem, ki se v Ekvadorju udeležuje Mednarodnega evharističnega kongresa. Z vami smo Marjana Debevec, Marta Jerebič in Matjaž Mrljak. Papež Frančišek je v petek končal svoje najdaljše apostolsko potovanje v svojem pontifikatu. Od 2. do 13. septembra je obiskal Indonezijo, Papuo Novo Gvinejo, Vzhodni Timor in Singapur. O prvi etapi 12-dnevne azijske turneje smo poročali že v oddaji prejšnji teden, zato vam bomo tokrat približali preostale tri. Na Papuo in Novi Gvineji je pristal 6. septembra. Ko je prišel v glavno mesto Port Moresby, je stopil tudi v eno najnevarnejših mest na svetu po stopnji kriminala. Splošna opozorila veleposlaništev na primer vključujejo vožnjo z zaklenjenimi avtomobilskimi vrati in nasploh nekazanje kakršnega koli bogastva. Pereč problem je tudi nasilje nad ženskami. Skoraj 70% žensk poroča, da so žrtve nasilja v družini, približno polovica žensk je bila posiljena. Sicer pa je Papua Nova Gvineja znana po svojih plažah in koralnih grebenih, aktivnih vulkanih, deževnem gozdu in številnih plemenskih skupnostih. Približno 600 različnih plemen, ki govorijo več kot 650 jezikov. Zato ni presenetljivo, da je papež v prvem nagovoru, ki ga je namenil oblastem, pozval k preprečevanju nasilja med plemeni in nad ženskami. 40% prebivalstva živi pod pragom skrajne revščine, 80% ljudi živi na podeželju, kjer več kot polovica nima dostopa do električne energije v svojih domovih. Država velja tudi za eno izmed 10 najbolj dovzetnih za podnebne spremembe po vsem svetu. Glavni vzrok zaskrbljenosti so vse pogostejše močne padavine ter segrevanje in zakisovanje morij, kar ogroža koralne grebene. Papež je zato pozval k trajnostnemu razvoju. Papua Nova Gvineja je krščanska država, saj se 98% od 10,5 milijona prebivalcev uvršča med kristjane. Katoličanov je približno 26%, zato je bil papežev obisk pomemben za tamkajšnjo cerkev. Na Mali Šmaren 8. septembra je daroval sveto mašo na stadionu, kjer se je zbralo 35 tisoč vernikov. Pred opoldansko molitvijo je na priprošnjo Matere Marije znova pozval k molitvi za mir in se spomnil poplav, ki so prizadele Marijino svetišče v Lurdu. Sledil je obisk revnega območja v Nimo, kjer se je srečal z verniki in nato posebej še z misionarji. Bel oder z barvnimi odtenki plemenskih simbolov, ki so krasili stebre, zvok bobnov in ritmično odzvanjanje korakov so zaznamovali uvod v mašo, ki jo je papež daroval na osrednjem stadionu. Berila so prebrali v enem od 820 lokalnih jezikov. Gre za mešanico kreolskih jezikov, ki temelji na angleščini in se govori v severnem delu države. Papež je 30 let po obisku svetega papeža Janeza Pavla II. Tej deželi sredi Pacifiškega oceana, kjer bi se lahko ljudje počutili oddaljeni od sveta in od Boga, predal sporočilo opogumljanja in upanja. Tudi vam, Gospod, danes pravi, pogum, ne bojte se ljudstvo Papue. Odprite se. Odprite se veselju Evangelija, odprite se srečanju z Bogom, odprite se ljubezni do bratov. Naj nihče med vami ne ostane gluh in nem za to povabilo. Gluhost in nemost srca, ki vključujeta sebičnost, brezbrižnost, strah pred tveganjem, maščevanje in sovraštvo, nas namreč zapirata pred Bogom in pred ljudmi, pa tudi pred nas samimi in nas oddaljujeta od veselja do življenja. Kardinal John Ribat je ob sklepu svete maše spomnil na številne misionarje mučence, ki so dali svoje življenje za porojajočo se cerkev.
Država pa se tudi danes sooča z mnogimi izzivi, med katerimi so težke gospodarske razmere, ki so povečale inflacijo in brezposelnost, pa tudi naravne katastrofe, kot je bil majski zemeljski plaz, ki je pod seboj pokopal več kot 2000 ljudi in izbrisal 6 odročnih vasi. Da bi jim sveti oče izrazil svojo bližino, se je odpravil v eno od oddaljenih škofij na severozahodu države, kjer je spomnil na številne misionarje. Odkar so sredi 19. stoletja začeli prihajati na to otoško državo, so bili vedno blizu ljudem, jim nudili izobraževanje, zdravstveno in drugo oskrbo ter oznanjali evangelij. 20.000 zbranim je rekel, da so strokovnjaki lepote zaradi izjemne narave, ki jih obdaja in spominja na rajski vrt. Così, uniti in armonia con lui. Zato bodite tudi vi zedinjeni v harmoniji z Bogom in z brati, v spoštovanju skupnega doma in v skrbi drug za drugega. Še lepša kot skladnost narave je namreč po njegovih besedah naša medsebojna ljubezen, ki sama po sebi oznanja evangelij. Tako naj bi se soočali z negativnimi pojavi v družbi, kot so delitve, strah in magija, ki vodijo v alkoholizem, nasilje, nezvestobo, zlorabe in odvisnost od drog. Od vsega tega je po papeževih besedah močnejša ljubezen. Sledilo je še srečanje z misionarji, med njimi je bil njegov prijatelj iz Argentine pater Martin, ki v njihovem centru skrbijo za številne otroke in mlade. Papež je mnoge med njimi osebno pozdravil, zaigrali pa so mu tudi nekaj skladb. Papež se je 9. septembra na Papui Novi Gvineji srečal še z mladimi. Na stadionu v glavnem mestu Port Moresby se jih je zbralo približno 10.000. Sveti oče je prisluhnil pričevanjem 3 njihovih predstavnikov, ki so govorili o zlorabah v družinah in ločenih starših. Spodbudil jih je, naj v državi, kjer govorijo 800 različnih jezikov, izberajo sožitje, ne delitve. Mlada je tudi pozval, naj sovrstnikom, ki padajo, pomagajo vstati. Po tem dogodku je azijsko turnejo nadaljeval na vzhodnem Timorju. Država se je po neodvisnosti od Portugalske leta 1975 soočila z indonezijsko invazijo. Krvavi konflikt, ki je zahteval 100 tisoč smrtnih žrtev, se je končal šele leta 2002. Zato je sveti oče v prvem nagovoru izrazil upanje, da bi prevladala želja po miru in spravi. Več kot 97% prebivalstva vzhodnega Timorja je katoličanov. Vero so v 16. stoletju širili dominikanci iz Portugalske, zato ni presenetljivo, da se je zdelo, kot da se je ob papeževem prihodu vsa prestolnica Dili zlila na ulico. Ljudje so Frančišku na poti od letališča do nunciature mahali s streh hiš, z balkonov, avtomobilov in celo dreves. Videti je bilo na tisoče otrok oblečenih v majice z logotipom potovanja svetega očeta, žensk v tradicionalnih oblačilih in moških z lokalnimi tradicionalnimi bobni. Več jih je v rokah držalo kipe Marije, Jezusa ali celo majhne jaslice. Mahali so z rožnimi venci ter zastavami vzhodnega Timorja in Vatikana. Uradna sprejemna slovesnost je sledila v predsedniški palači, kjer je papež timorsko ljudstvo povabil, naj njihova načela, projekte in odločitve še naprej navdihuje njihova vera. Spomnil je na bolečo več kot 20-letno zgodovino krvavega trpljenja po osamosvojitvi, a kot je dejal sveti oče, se je država znova dvignila in odkrila pot miru in odprtosti za novo fazo. Pohvalil je njihova vztrajna prizadevanja za popolno spravo s svojimi brati in sestrami v Indoneziji. Izpostavil pa je še eno bolečo temo – spolne zlorabe. V nagovoru ni konkretno omenil zlorab v cerkvi. Poudaril je, da problem raste po vsem svetu in da ne smemo pozabiti, da je tem otrokom in mladostnikom kršeno dostojanstvo. Todos estamos llamados a actuar. Vsi smo poklicani, da storimo vse, kar je v naši moči, da preprečimo vse vrste zlorab in zagotovimo zdravo in mirno otroštvo za vse mlade. Papež se je drugi dan obiska na vzhodnem Timorju srečal z otroki s posebnimi potrebami, škofi, duhovniki in drugimi posvečenimi osebami ter jezuiti. Dan je sklenil svetomašo, ki se je udeležilo približno 600 tisoč ljudi oziroma skoraj polovica vseh prebivalcev države.
Papež je dan začel v šoli Irma Salma, ki že 60 let zagotavlja oskrbo in pomoč mladoletnim s hudimi boleznimi. V dvorani ustanove se je zbralo približno 50 otrok in 28 redovnic, ki skrbijo za nje. Sveti oče je posebno pozornost namenil 7-letnemu fantu Silvanu s hudo nevrodegenerativno boleznijo. Nos enseña a cuidar. Po papeževih besedah so takšni otroci naši učitelji, učijo nas skrbeti za nekoga in pustiti, da drugi skrbijo za nas. Učijo nas, kako moramo tudi mi dovoliti, da Bog skrbi za nas. Redovnicam se je zahvalil za ljubezen, ki jo nudijo svojim oskrbovancem, to ljubezen, ki spodbuja, gradi in krepi, pa poimenoval zakrament ubogih. Zunaj ustanove je papeža čakala množica staršev v solzah, ki so v naročju držali svoje otroke z različnimi stopnjami invalidnosti in čakali, da jim podeli svoj blagoslov. Frančišek se je nato v stolnici v Diliju srečal s škofi, duhovniki in drugimi posvečenimi. Duhovniki so v državi z 98% katoliškega prebivalstva zelo spoštovani, tudi zaradi svoje vloge voditeljev in junakov gibanja za neodvisnost. A ta vodstvena vloga ima tudi temno plat, spolne zlorabe. Papež je zato podal ostro opozorilo pred klerikalizmom in občutki več vrednosti, pri čemer je lokalnim pastirjem naročil naj bodo ponižni in naj se osredotočijo na služenje tistim, ki najbolj potrebujejo pomoč. Širijo na evangeliji miru, sočutja in pravičnosti. Pozval jih je tudi naj očistijo svojo kulturo arhaičnih in včasih vraževernih praks in tradicij, ki so lahko v nasprotju s krščanskimi nauki. Po zasebnem srečanju z jezuiti vzhodnega Timorja na nunciaturi je papež daroval še sveto mašo, ki se je udeležilo 600 tisoč vernikov, oziroma skoraj polovica 1,3-milijonskega prebivalstva te države. Številni so kljub vročini na prizorišče prišli več ur pred začetkom slovesnosti. Sveti oče je v pridigi poudaril, kako pomembno je, da postanemo majhni in ponižni, da bi Bog delal čudeže. No tengamo miedo de hacernos pequeño ante Dios. Ne bojmo se, da bi postali majhni pred Bogom in drug pred drugim, da bi se odpovedali svojemu času, spremenili svoje urnike, da bi pomagali bratu ali sestri ter postali boljši in srečnejši. Kot je še dejal, je najboljša stvar, ki jo je videl na vzhodnem Timorju, nasmeh tamkajšnjih otrok. Kraj, ki uči te otroke, da se nasmehnejo, je kraj s prihodnostjo, je dejal papež, ki je obenem opozoril na krokodile, ki želijo spreminjati njihovo kulturo in zgodovino. Tudi zadnji dan na vzhodnem Timorju je bil prežet z mladimi. Papež jih je v nagovoru spomnil na pomen spoštovanja starejših ter na vrednote svobode, zauzetosti in bratstva. Več kot 3000 mladih je z navdušenjem, vzkliki, plesi in pesmimi pričakalo papeža Frančiška. Potem, ko je položil cvetje pred Marijin kip in prisluhnil pričevanjem 4 mladih, jih je izzval z vprašanjem: kaj počnejo mladi? Mladi so z odgovori izžarevali vero, med drugim so mu dejali: mladi oznanjajo Kristusa, Božjo besedo, ljubijo, so dejavni. Frančišek je vse to potrdil, vendar na to večkrat med govorom ponovil, da so mladi predvsem glasni, da ustvarjajo hrup. Spomnil je, da mladi predstavljajo večino prebivalstva te dežele. Zato jih je povabil, naj jo napolnijo z življenjem, upanjem in prihodnostjo, ter obenem ne pozabijo na tiste, ki so s številnimi žrtvami ustanovili njihov narod. Mladi, ki ne sanjajo, so upokojenci življenja, jim je dejal. Povabil jih je še, naj ne izgubijo navdušenja vere in naj ne podležejo navadam, ki mlade uničujejo, kot so alkohol, droge in številne stvari, ki osrečijo za kratek čas. Govoril jim je tudi o pomenu sprave in jim v tej luči priporočil 3 stvari: svobodo, predanost in bratstvo. Svoboda po njegovih besedah pomeni, da zna človek upravljati sam s seboj. Mlad človek, ki ne zna obvladati samega sebe, je odvisen, ni svoboden, je sužen greha in lastne želje, da bi se počutil vsemogočnega. Biti svoboden namreč po papeževih besedah ne pomeni, da delaš, kar hočeš, ampak pomeni znati prevzemati tudi odgovornost. Ena od teh je, da poskrbimo za naš skupni dom, jim je dejal Frančišek. Tretje priporočilo pa je po njegovih besedah bratstvo, katerega temelj je ljubezen.
Papež je 11. septembra popoldne začel še zadnjo etapo svojega najdaljšega apostolskega potovanja. Slovesno so ga sprejeli v Singapurju, kjer se je naslednji dan srečal z oblastmi in daroval mašo na tamkajšnjem stadionu. V Singapurju je tradicija, da po voditeljih, ki obiščejo državo, poimenujejo orhideje. Tako je tudi papež Frančišek v dar prijel belo orhidejo svojim imenom. Postavljena med oba voditelja držav pa ni bila le za dekorativni učinek, ampak tudi kot simbol skrbi za naravo v eni najbolj razvitih držav v Aziji na področju industrije in tehnologije. Sveti oče je pohvalil podjetniški duh in gospodarsko blaginjo, a opozoril, da je ob tem treba poskrbeti za socialno pravičnost in skupno dobro, torej varovati tudi tiste, ki se znajdejo na obrobju. Želim si, da bi posebno pozornost namenili revnim, starejšim in zaščiti dostojanstva delavcev migrantov, ki veliko prispevajo k družbi in katerim bi morali zagotoviti pošteno plačilo. Papež je pozval tudi k etični uporabi tehnologij, da se ljudje ne bi nevarno izolirali v fiktivni in neotipljivi resničnosti. Spodbudil je k medkulturnemu in medverskemu sožitju ter multilateralizmu. Po njegovih besedah ima Singapur posebno vlogo v mednarodnem prostoru, ki ga ogrožajo krvavi konflikti in vojne. Čeprav ni posebej omenil nobenega konflikta, je verjetno imel v mislih vojno v Ukrajini in vlogo Singapurja pri vključevanju Kitajske v iskanju poti do miru. V pridigi pri maši na nacionalnem stadionu se je znova vrnil k lepoti in iznajdljivosti singapurske infrastrukture, k veličastnim zgradbam, ki se vzdigujejo proti nebu. A kot je poudaril, temelj številnih velikih del ni denar, tehnologija ali inženirske sposobnosti, ampak ljubezen. Se qualcosa di buono c'è e rimane in questo mondo. Če je na tem svetu nekaj dobrega in ostane, je to samo zato, ker je v neskončnih in raznolikih okoliščinah ljubezen prevladala nad sovraštvom, solidarnost nad brezbrižnostjo, velikodušnost nad sebičnostjo. Je papež dejal množici 50 tisoč vernikov in jih pozval, naj z drugimi delijo Božjo ljubezen. V 6-milijonskem Singapurju je približno 7% katoličanov, vseh kristjanov je 19%, 30% je budistov, 15% muslimanov, 20% pa ne pripada nobeni veri. Zadnje dva papeževa dogodka v Singapurju pred odhodom v Rim sta bila še srečanje z mladimi različnih verstev ter srečanje z bolniki in ostarelimi. Frančišek je svoje 45. apostolsko potovanje, ki ga je vodila v 4 države v Aziji in Oceaniji, sklenil z mladimi, ki so se v katoliškem kolegiju zbrali na medverskem srečanju. Svetega očeta so pričakali z navdušenimi pozdravi, pesmimi in plesom mladih invalidov. Zaradi njihove tople dobrodošlice je papež opustil svoj načrtovani govor in se odzval na pričevanja 3 mladih, hinduista, sika in katoličana, ki so mu postavili tudi svoje vprašanja. Mladi so po papeževih besedah pogumni, ker iščejo resnico in gredo naprej, vendar morajo biti pozorni, da ne bi postali kavč komentatorji. Vsaka kritika mora namreč biti konstruktivna, imeti pa moramo dovolj poguma, da znamo kritiko sprejeti, saj bo le tako dialog lahko iskren. Giovani devono avere il coraggio di costruire. Mladi morajo imeti pogum za to, da ustvarjajo, da gredo naprej, pogum, da izstopijo iz cone udobja. Mlad človek, ki se odloči, da bo vedno živel udobno, se samo redi, pa ne v trebuh, ampak v razum. Zato vam pravim, tvegajte, pojedite ven, ne bojte se, saj te strah samo ohromi. Frančišek se je v svojem nagovoru dotaknil tudi vprašanja medijev. Tisti, ki jih ne uporabljajo, so zaprti. Tisti, ki so njihovi sužnji, pa postanejo razpršeni. Zato jih je povabil, naj medije uporabljajo le zato, da bi jim pomagali iti naprej, ne pa zato, da bi jih zasužnili. Mladim različnih verstev je ob sklepu sveti oče dejal, da je namen vseh religij voditi k Bogu, vsi mi pa smo njegovi otroci. Zato jih je povabil, naj ustrajajo s takšnimi srečanji, saj bodo potem dialog živeli tudi, ko bodo odrasli državljani ali politiki.
Papež pa ni želel odpotovati iz Singapurja, preden bi pozdravil skupino ostarelih in bolnikov, za katere skrbijo male sestre ubogih. Dejal jim je, da je Bog vesel njihove molitve, ter se jim zahvalil za vso njihovo potrpežljivost. Poslušate podcast Radia Ognjišče. V Ekvadorju se danes končuje 53. mednarodni evharistični kongres. Kot predstavnik Slovenske škofovske konference se ga udeležuje stiški opat pater Maksimilijan File. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam. Kongres sovpada s 150. obletnico posvetitve Ekvadorja presvetemu srcu Jezusovemu. Kako se ta posvetitev med ljudmi verniki kaže danes, torej po 150. letih? Kot smo lahko prebrali, se je kongres začel s tem, da je kar 1600 otrok prejelo prvo sveto obhajilo. Ja, kongres sovpada z 150. obletnico posvetitve presvetemu Jezusovemu srcu in to je bil tudi glavni razlog, da je bil ravno Ekvador, ravno Kito izbran za lokacijo kongresa. Zaupanje v Jezusovo srce je tukaj med prebivalci močno. To se vidi po številnih podobah Jezusovega srca, tako po cerkvah, kakor tudi po domovih, recimo tudi po raznih lokalih in pa tudi o podobah, ki jih ljudje nosijo na verižicah ali tukaj precej podobic nosijo pripete na te njihove ponče. In pa tudi ob procesiji, ki jo vsako leto ob prazniku svetega Jezusovega srca obhajajo. Tako da to je prisotno, gotovo se je v teh 150 letih tista prvotna gorečnost, tako kot povsod, saj tako v pogovoru iz škofi, nekoliko ohladila, ampak kakorkoli posvetitev je vedno stvar dveh, tistega, ki se posvečuje in tistega, komor je posvečen, torej, če tudi ljudje morda malo pozabijo na resnost posvetitve, Jezus to zame resno in je zvest in jih spremlja in jim pomaga in to se kaže tudi v nekem takšnem zadovoljstvu teh ljudi o vernosti, predanosti, v nekem takem prisrčnem odnosu do vsega, kar je povezano z vero. Ja, kot ste omenili, pri otvoritveni sveti maši je veliko število otrok, 1600 iz škofije Kito, prejelo prvo sveto obhajilo. Gotovo je bil to za te otroke, njihove družine, to poseben dogodek. Srečali smo jih, ko smo v sprevodu odhajali k oltarju, kako so z navdušenjem pričakovali in pa potem po sami sveti maši, ko so se veselili. Evharistični kongres poteka pod geslom Bratstvo za ozdravitev sveta. S kakšnim namenom je bila izbrana prav ta tema? Kakšen je pomen tega gesla? Ja, tako Latinska Amerika, kakor ves svet, se pogrezata v neko temo, sta nekako ranjena. To so ves čas poudarjali tudi predavatelji na kongresu. In to so sodelavci kongresa podarili že v samem temeljnem dokumentu kongresa, ko so že v uvodu izhajali iz svetopisanskega stavka, kjer Bog sprašuje, kje je tvoj brat. In zavedamo se, da greh človeka rani, da ga oddali od Boga, da ga oddali od bližnjega, da ga oddali od sebe in tako bratje postanejo sovražniki. Jezus pa ustvarja bratstvo, novo bratstvo in iz Evharistije, že sama simbolika Evharistije nas k tem kliče, pa ne le simbolika, ampak Evharistija, ki je živi Bog, ki prihaja med nas, da nas ozdravi, da nas poveže, da nas druži. Sama beseda, recimo kompanija, recimo izhaja iz besede kompane, tisti, ki skupaj jedo kruh in da ješ lahko kruh z nekom skupaj, moraš biti živeti v bratstvu. Tudi papež vam je poslal svoje sporočilo, kakšen je bil glavni poudarek? Na začetku otvoritvene svete maše se je papež preko videoposnetka vklopil v uvod, pozdravil se navzoče. Predvsem je poudaril, da je že od prvih začetkov cerkve kruh simbol Evharistije. Tukaj se je predvsem naslonil na svetega Avguština in pa na svetega Atanazija. Kruh ljudi združuje
In zelo zanimiva se mi je zdela misel svetega očeta, da kruha ni mogoče narediti iz enega samega zrna pšenice, ampak je potrebno več zrn, in če ta zrna morajo iti potem skozi neko medsebojno trenje skozi mlin, da postanejo kvalitetna moka. In tako tudi ljudje moramo ravno po tem zgledu, ki ga predstavlja sveta Evharistija, hoditi skupaj in v edinosti biti to, kot kar predstavlja Kristusovo telo. Papež je spregovoril tudi o neki nemški redovnici, imena se nisem zapomnil, ki je umrla v koncentracijskem taborišču Auschwitz, in poudaril, kako je ves čas že preden so se začele grozote druge svetovne vojne, in pa potem, ko se je ta tema zgrnila nad svet, ljudi navajala in spodbujala k pogostemu svetemu obhajilu, ker je to v tem nekako edini način, kako se lahko borimo proti zlu, ki prihaja v svet, da smo povezani z Jezusom, in tako nam pomaga, da tudi mi postanemo kot Simon iz Cirene, ki potem pomaga drugim. Ne? In s tem je papež nekako želel poudariti, da tudi če en ud trpi, trpijo z njim vsi udje, in zato je to bratstvo, tukaj se je naslovno na apostola Pavla, da je to bratstvo zelo pomembno. Ne? Je to edino tisto, kar lahko ozdravi svet. Pater Maksimilijan File, na Evharističnem kongresu imate možnost prisluhniti številnim pričevanjem. Se vas je katero še posebej dotaknilo? Naprimer, zelo se me je dotaknil en duhovnik, sicer Španec, ki deluje tukaj v Ekvadorju, pater Jose Gonzal, deluje predvsem preko Caritasa s temi zapuščenimi, potem prestopniki. Tudi njegov vides je tak, da nekako se vklopi v to skupino. Je poudaril, da če bratstvo med seboj in pa seveda povezano z Jezusom prav v Evharistiji postavimo v središče našega življenja, potem se ta ljubezen do Boga pokaže v našem življenju, šele takrat, ne? In potem pustimo za seboj jamranje in nerganje in slabe misli in delamo tako, kot nas uči Jezus Kristus. Ali pa tudi zelo dobro je bilo bolj predavanje škof Andrej Korsen iz Krokstajna v Minnesoti. Na meni se še toliko bolj zdel zanimiv, ker to je ravno škofija, kjer so delovali naši slovenski misionarji Baraga in Lautižar. Ravno Lautižar je bil prvi, ki je v tej škofiji daroval svetomašo, in je bil tudi predsednik nacionalnega evharističnega kongresa za Združene države Amerike, in je spregovoril predvsem na temo Evharistija in spreobrnenje oziroma preobrazba sveta. In nekako se mi zdi, da je tako poudaril, je, da Evharistija ni samo dar, da pristopimo k obhajilu, odpremo usta, prejmemo obhajilo, ampak je predvsem klic k osebnemu spreobrnenju, da tako kot Jezus potem tudi mi gremo naproti osebnemu in pa tudi svetovnemu spreobrnenju. Potem tudi kardinal Mauro Gamberti pri eni od svetih maš nekako je poudaril, da ravno skozi nekako dajanje sebe po zgledu Evharistije smo tako nekako poklicani k bratstvu in občestvu z Jezusom Kristusom. Le tako, ko delimo to, kar od Jezusa prejmemo, to moč pri sveti Evharistiji, le tako lahko preoblikujemo svet. Potem so bila pa še razna pričevanja, gotovo je bilo tisto, ki je vse najbolj ganilo, pričevanje škofa iz Ukrajine, ki je spregovoril o hudem trpljenju, škof monsignor Hieroni Komar iz Sambirja, pomožni škof, ki je tudi potem s slikami in vsem tem pokazal, kaj ljudje trpijo. Recimo, zelo ganljiva je bila slika, družinska slika, oče, mama in štiri hčere, na koncu je oče ostal sam, kajti po nekem napadu je izgubil štiri hčere in ženo. To je bila ena taka zelo pretresljiva. Je pa poudaril, koliko tem ukrajinskim kristjanom daje moč ravno Evharistija in pa prisotnost duhovnikov, ki so tam, da imajo možnost se pogovoriti pred zakramente in pa sveto Evharistijo, in da so tudi
čeprav tam sta dve, je grko-katoliška cerkev in pa tudi ukrajinska pravoslavna cerkev, da so zdaj v času vojne zelo se med seboj povezali in delujejo v bistvu v večjem bratstvu. Veliko je bilo govora tudi o migracijah, kajti tako kot Evropa se tudi Južna Amerika srečuje z številnimi migracijami. Sicer so precej drugačne, kot jih poznamo v Evropi, zato morda ljudje iz latinskega sveta ne razumejo vsem recimo stisk, ki jih Evropejci doživljamo ob teh migracijah, kajti večina migrantov tukaj v Južni Ameriki so družine, ki se šelijo iz revščine, iz nekega težkega okolja, iz okolja, ki je tudi povezan z ogromno kriminala. Tukaj vemo, v Latinski Ameriki je ogromno kriminala, ne? Ogromno teh raznih kartelov, ki delujejo, ki se želijo potem preko Kolumbije, Mehike preseliti v Združene države Amerike, ker gredo za, pač za boljšo prihodnostjo, za lepšim jutri, medtem ko evropski migranti, pa sami vemo, niso družine, so pa predvsem drugi motivi in druge težave. Ne? In zato včasih morda tudi pri Svetem očetu, ko govorijo o migrantih, vidimo, da sta tukaj dva pojma migracij in tukaj so veliko so govorili o tej temi migracij in kako pomagajo migrantom, ampak gre popolnoma za drugačno obliko migracij, kot jih srečujemo mi. Pater Maksimilijan File, kakšno izkušnjo ta kongres predstavlja za vas? Kakšne spodbude, navdihe dobivate za pastoralno delo v Sloveniji? Predvsem, da brez Jezusa ne gre, ne? Da moramo, če želimo, kot je Sveti Avguštin sam dejal, če želimo v življenju stvari postaviti na pravo mesto, mora biti Bog v središču našega življenja, mora biti Evharistija, isti trenutek srečanja z živim Bogom, ko prihajamo k njemu po eni strani, kot pravi naša pesem, naš najboljši brat je Jezus, a po drugi strani pa Kristus, kralj vseh večnih časov, Jezus, ki je moj prijatelj, hkrati, ki je tudi kralj vesoljstva, da se mu znam spoštljivo in z zaupanjem približati, mu zaupati, mu izročiti svoje skrbi in potem po njegovem zgledu delati. Ne? In predvsem ta odnos do živega Boga, navzočega v Evharistiji, kar se mi zdi, da mnogokrat živimo z dejstvom, da pač to se zgodi, ampak recimo nekega čutenja do veličine Boga, prisotnega med nami tako blizu, da mu lahko povemo, da mu lahko zaupamo, da se lahko z njim srečamo. Predvsem pa živitev na tem področju, kajti mislim, da vse naše pastoralno, duhovno in vse drugo delovanje pač izhaja iz tega, kar kristjani smo, da se damo Jezusu na razpolago, da zaupamo v njega, da smo tisti, po katerih tudi on lahko deluje. Predvsem ta globoka povezanost z Jezusom, ne? Da ni Jezus samo nekdo, tudi če se zveliko piše, ampak da je Jezus moj brat, moj zaupnik, moj sopotnik in on je vedno ob meni, ampak da sem tudi jaz, da tudi jaz naredim ta korak, da sem tudi jaz z njim. Ne? Znano je, da bo naslednji kongres, 54. mednarodni evharistični kongres v Avstraliji, je znano tudi v katerem kraju, kdaj, kako se tega veselijo Avstralci? Ni, uradno še ni bilo objavljeno, tako saj tukaj niso še povedali, čeprav se govori in da bo v Sidniju, tudi nadškof iz Sidnija, pater Anthony Fisher, je tukaj kar nekaj škofov iz Avstralije in večja delegacija tudi vernikov, ampak več kot toliko pa zaenkrat se ne ve ne gesla, ne nič drugega. Pater Maksimilijan File, hvala za sodelovanje in srečno pot nazaj v Slovenijo. Hvala lepa, lepo zdrav sem. To je bilo vse v tokratni oddaji, ki sem jo pripravila Marta Jerebič. Želim vam lepo nedeljo. Poslušali ste oddajo Iz življenja vesoljne cerkve. Ponovno ji lahko prisluhnete v našem audio arhivu. radio.ognisce.si Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.